Drage gledalke, dragi gledalci, ponovno dober večer. Z menoj je danes Tadeja, ženska, ki zelo dobro ve, kako krhko je življenje in kako neprecenljivo je, ko dobiš drugo priložnost. Lepo pozdravljena, Tadeja. Pozdravljeni. V vas danes bije novo srce. Kako pogosto pomislite na to? Ja, kar precej. Čeprav z leti se mogoče to malo zmanjšuje, ker nekako padeš v nek ritem in tudi počutje je boljše in že pozabiš. Sem pa kaj pozabiš, da si imel kakršnekoli težave, tako da glede tega dela sem zelo vesela. Sicer pa na moje novo, da imam novo srce in da ni to nekaj samoumevnega, se pa zavedam zelo pogosto. In ta občutek hvaležnosti, da sem dobila to priložnost, je pogosto prisoten. Zdaj, vi ste pravzaprav že kot mlada imeli neke določene težave, ki takrat seveda še niste pripisovali točno, čemu je tako. Kako se jih spominjate, te prve težave? Kje pravzaprav se je vaša zgodba, kar se tiče težav z srcem, pravzaprav začela? Zdaj, ne vem, a je to, ker zdravniki točno ne vejo, a je to bilo že kaj res v otroštvu, ker sem imela neko neredno bitje srca, takrat niso nič posumili na kaj hujšega. No. Tako da jaz bi rekla, da je nosečnost, z nosečnostjo se je začel, očitno je bilo pač to neke vrste napor za moje telo, tako da nekaj proti koncu nosečnosti sem imela to neredno bitje srca, močno to trajalo tudi po 1 uro in sem vedela, da bi bilo fino omeniti ginekologinji, dali so me potem naprej kardiologu, naredili ultrazvok in s tem pregledom sem dobila odgovor, da imam višje pljučne tlake. Omenili so, da je to tudi pri nosečnicah se pojavi in da s porodom naj bi potem to izvenelo, pri meni pa ni. Torej, pri vas je pravzaprav šlo za pljučno hipertenzijo? V bistvu nekje 1 leto po porodu so iskali ta prav vzrok, a je razlog v srcu ali v pljučih. In nekje po 1 letu so videli, da gre za neko redko obliko srčnega popuščanja s pridruženo pljučno hipertenzijo. Tako da jaz spadam v to skupino pljučne hipertenzije, ki je posledica srčnega popuščanja. Tako da jaz sem dobila 2 taki neprijetni diagnozi. Je pa res, da potem, po 1 letu, ko so rekli, da gre za problem, da je prvotno problem v srcu, so me potem vodili kardiologi, ne več pulmologi. Zdaj je že nekaj dni po porodu, rodila se torej hčerka Maruša, so se začele malo resnejše težave. Ste se takrat zavedali, da gre pa za nekaj resnejšega? Ste se takrat zavedali pomena oziroma teže teh vaših diagnoz? Ne, takoj po porodu sem to vse pripisala porodu in nosečnosti, hormonom. Tako da se nisem še zavedala, da me bo čakala dosti kmalu ta težka diagnoza. Veliko je bilo enih pregledov, jaz sem nekako temu sledila iz dneva v dan. Je pa res, da sem bila zaskrbljena, bolj pod stresom. Jaz sem si potem porodniško predstavljala drugače, da bova s hčerko in s celo družino, z možem skupaj, veliko naokrog, ampak zaradi slabšega počutja nisem mogla. Sem bila zadihana, otekale so mi noge. Tudi svetovali so mi, naj bolj umirjeno vse skupaj. Že sama skrb za dojenčico je za nekoga, ki ima take težave, je naporno. Ampak smo tako, s prilagoditvami pa s podporo družine smo kar lepo peljali. Ko pa je prišel trenutek, da so rekli, da edini način zdravljenja v mojem primeru je presaditev srca, tisto pa je bil šok. Takrat sem pa, tisto me je pa krlo. Kako dolgo sploh traja, da človek se sprijazni s tem, če lahko rečem, da se zaveda, da je to neka njegova nova realnost in resnosti, morda tudi te minljivosti? Vas je bilo strah smrti? Ja. Zdaj, koliko časa v povprečju traja, bi rekla, od človeka do človeka. Jaz sem se probala čim bolj okupirati, še naprej sem hodila v službo. Probali smo živeti čim bolj normalno življenje, s prilagoditvami seveda, vsake toliko sem imela kakšen moment, ko me je zdravje ustavilo in nisem mogla z njima v hribe, nisem mogla z njima kakšnih stvari početi.
Tako da takrat me je mečka, ne, ampak se kar nisem dala in upala, da bo prišel dan, ko bo to ali bo na voljo kakšna terapija, ki mi bo čudežno povrnila zdravje nazaj, ali pa bo pač prišel trenutek, ko bo treba transplantacijo srca opraviti in se prepustiti zdravnikom, kirurgom in zaupati, da bo vse tako, kako mora biti. No. Vam je bilo morda težko priznati, da vas je strah? Ste zaradi drugih, morda celo, da se ne bi oni še slabše počutili, celo zanikali ta svoj strah? Zmeri sem rekla, ja, da je prisoten, ampak da res močno verjamem, da bo vse tako, kot treba, ker imamo v Sloveniji dobre zdravnike, spremljajo bolnike. Nekako tukaj sem res zaupala, no, in to verjamem, da je v veliki meri pomagali, da sem bila močna. Nisem pa hotela res obremenjevati ali kakorkoli vplivati na hčerko, na moža. Čeprav zdaj, ko se pogovarjamo za nazaj, predvsem hčerko, je ona ves čas me spremljala, že od majhnega. Jaz sem govorila, da sem v redu, ko so se igrali, ko so pisali, pa v bistvu je ona videla, da modrikaste ucnice sem dobila takrat, zadihana sem bila. Jaz sem se s to zadihanostjo že čist prijazna. Meni bo to nekaj samoumevnega že med pogovorom, ne da sem bolj zadihana. Tudi v službi sem kaj razlagala, sem bila zadihana. Ampak so bolj drugi opazili kot jaz. Ampak jaz sem skozi govorila, ne, v redu sem. Ja, to je pač sam posledica, simptom te moje diagnoze. Tako da sem pa imela krizo, takrat sem si vzela čas zase, sem malo probala umiriti, zmeniti sama sabo. Imam tudi prijatelje, ki smo tudi, jaz sem potem se dosti malo pridružila društvu bolnikov s pljučno hipertenzijo, tam spoznala krasne ljudi in smo se potem tudi malo izkušnje mnenja izmenjali. Govorila sem tudi s kom, ki je po transplantaciji srca. Tako da so mi vse te informacije, ki so bile v osnovi zelo pozitivne, mi pomagale. No? In družina, in informacije, ki jih dobiš od soborcev, jaz temu rekla, so mi pomagale. Zelo. Zdaj, kljub temu, da ste bili vi zelo pozitivni in ste nekako verjeli, da se bo stanje popravilo, rešilo s tabletami, da ne bo potrebna presaditev srca, žal temu ni bilo tako. Po kolikšnem času ste pravzaprav izvedeli, da pa vendarle bo potrebna transplantacija? Ja, po porodu, 8 let po porodu, ja. Vsako leto sem čutila razliko, no. Je tako. Potem pa kakšna viroza je prinesla še dodatno poslabšanje. In spomnim se ene poti iz Dunaja, tam sem na letališču mogla nekaj dobiti, en virusek, takrat me je kar res sem oslabela, no, in sem prosila za predčasno kontrolo in ko sem prišla, so naredili preiskave in so rekli, zdaj pa čas, da ostaneš z nami dlje časa, ker je pa čas, da pa resno pristopimo k tvojemu zdravljenju s presaditvijo organa. Verjetno so vas tudi samo statistiko seznanili, morda kako dolgo se čaka novo srce, kolikšna je možnost, ne vem, kateri ste bili na čakalnem seznamu. Kaj vse ste pravzaprav izvedeli o tem? Glede čakanja so rekli lahko od enega dneva do enega leta. Meni je bilo jaz sem seveda si želela čim prej, da pridem domov k hčerki, k možu. Hčerka je bila takrat stara 8 let, seveda je bila oba starša. Pa še tako, ko sem šla v bolnico na preiskave, sem jaz nekako sumila, da znam noter ostati, ampak doma sem rekla, se vidimo po enem tednu, ker ko sem bila kdaj hospitalizirana, sem po enem tednu prišla nazaj domov. In najhuje je bilo to, ko sem hčerki obljubila, da pridem domov in jaz nisem mogla. In jaz sem imela s tem kar krizo, ker sem videla, da ima hčerka krizo. In nekje 2 meseca biti v bolnici, takrat je bil nek vrhunc krize, 3 mesece tam nekje. Tako da zaradi tega sem hotela čim prej. Jaz če bi bila sama, bi pač se prilagodila, tako pa je bilo malo neučakanosti, malo je bilo stresa zaradi tega, ker sem vedela, da je stiska doma, kljub temu, da je imela vso podporo partnerja, moža, družinskih, ostalih družine, ki so bili v pomoč. Se pravi, vi ste presaditev srca dočakali v bolnišnici? Ja. Tako je, ko si enkrat na urgentni listi, si v bolnici, oni te v bistvu malo izolirajo, da se ti stanje ne poslabša, da te držijo v top formi, kar se samega zdravja, kar je možno. Ker sploh, če čakaš doma, je lahko večja šansa za okužbe in druga poslabšanja. Tukaj smo pa na dnevni ravni v bistvu preverjali krvno sliko, poslušali srce, pljuča in tako da zaradi tega. In tudi, ko pride srce, je v 4 urah potrebno
neko pride, ko se izve, a ne nekako 4 ure, je najdaljši čas, da od donarja do mene, a ne do moje. Se pravi, vi ste vsak dan na nek način čakali to informacijo, da bo prišlo srce za vas in jo tudi dočakali. Kako ste sprejeli to novico, torej, da zdaj pa gre za res, da boste kmalu imeli novo srce? Ja, spomnim se, imela sem krasno stanovalko Katjo, ki smo se glede tega zelo spodbujale, razumele, bile nekje na isti valovni, da temu rečem. Ona je 3 tedne pred mano dobila in jaz sem še takrat ratala neučakana. Jaz sem si predstavljala, joj, kakšen bo trenutek, ko bom jaz vedela, ne? Ob kateri uri bo to. Ali bo to sred večerje, ali bo to zgodaj zjutraj, ali bo to sred noči, res sem. In kako bom jaz odreagirala, ne? In sem že vnaprej dala vedeti, mi neko pomirjevalo, da me sploh sposobna bila domov javiti, ne? Tako da spomnim se, zgodaj zjutraj je bilo proti jutru in spomnim se, ko sem tako na pol snu slišala, da so se odprla vrata in v sobo je stopil dr. Cerar skupaj z to glavno medicinsko sestro, ki je v sklopu tega protokola. In takrat sem točno vedela, kako je tak prizor, a ne. In sem prvo vprašanje, a je ta prav? Ne. Pa je sam prekimal, a je res ta prav? Zato, ker so mi pa toliko prej povedali, da v mojem primeru, ker sem imela toliko visoke pljučne tlake, bodo rabili večje srce, da bo preneslo te tlake, ne. Tako da pol sem razumela, ko sem se zbudila, ne, da zakaj je bilo to potrebno, ne, ker edino to je bil način, da sem jaz lahko naprej živim. Če bi bil srce premajhen, bi bilo verjetno malo drugače. Zdaj, v preteklih oddajah sem že gostila koga, ki je predstavil takšno in drugačno presaditev, pa na neki točki sem spoznala človeka, ki je rekel, nisem se poslavljal, šel sem v to kot nič kaj posebnega, in na drugi strani ljudje, ki so se poslovili, ki so želeli dati neke tiste besede za ziher, če lahko tako rečem. Kaj pa vi? Ste šli spontano v to ali ste želeli svojim najbližjim? Nisem se hotela nič poslavljati, ker se mi je zdelo, da bom s tem nekaj slabega prinesla. Jaz sem, ker se vidimo, ne bom pol poklicala, ko bo. Seveda je ti strah nekje, ne? Sploh pri nas smo zelo tako, jaz sem zelo, na tak način sem bila sposobna takrat, da sem govorila, joj, kaj bomo pol vse počeli, ko bo vse za mano, ne? Da bomo šli na Šmarno in v hribe in da bomo skratka vse lahko počeli, ne? In me je bilo strah, da bi bil drug scenarij, zaradi tega, ker jaz te obljube ne bi mogla držati, ne? Kakšen sporočil daš to otroku. Tega me je bilo najbolj strah. In na srečo so se dobro končali in ja, nekje 2 tedne je bilo kar težkih. Potem je šlo pa počasi na bolj. Moja rehabilitacija je malo dlje časa trajala, ravno za teh pljučnih tlakov. Ampak ja, boljš počasi, pa na sigurno. Bi lahko rekli, da ste morali s svojim telesom, svojim novim srcem spostaviti neko zaupanje? To sem se tudi spraševala, ja. Kako bom jaz čutila novo srce, ne? Kakšni občutki, tiščalne, res si nisem znala predstavljati. Ampak da bi že od nekdaj moj. Tako, tudi nekih težav, moram reči, na srečo nisem imela hujših, v smislu, tudi terapijo sem dobro sprejemala, jo še zdaj sprejemam. Mogoče stranski učinki na začetku, ja, da bi pa prav glede samega srca, ne, nisem imela nekih težav. Težave so bile bolj psihične narave, no, ker kakorkoli sem bila jaz vesela, vrnila sem se domov k svoji družini, živim naprej, ne, vse je tako, kot mora biti, na drugi strani pa vse narobe. Tako da to, mislila sem veliko na družino, na darovalčevo družino, spraševala sem se. Moj darovalec, mama, oče, nekemu otroku, tako da to malo me je. Vedela sem, da ne smem imeti slabe vesti, to ne, ampak zaradi tega, ker prišlo je do možganske smrti, ne bi moglo biti nič drugačne. Samo še vseeno, tako da to zdaj, ko praznujem novi rojstni dan, ga umirjeno, tako v neki intimi, ker hkrati nekako sočustvujem tudi z družino darovalca. Vi ste uspeli izvedeti, odkot prihaja darovalec in odločili ste se, da napišete pismo njegovi
družini. Kako pomembno je bilo to za vas, da te svoje občutke in to hvaležnost torej, zlijete na papir? Ja, nekje po enem letu sem se odločila napisati pismo. Še predtem sem pa poklicala psihologinjo, dr. Bernardo, ki je v sklopu Slovenija transplant na voljo bolnikom pred in po presaditvi. Jaz sem ves čas kazala optimizem, ampak nekje v tistem času, do 1 leta po presaditvi, malo sem se zaciklala, sem s tem rekla in sem prosila za en pogovor. Da mi je pomagala sprejeti to, da vse to, kar doživljam, da je normalno, da ni zdaj to nekaj, kar bi bilo zelo tuje, da vsi ti občutki so normalni. In takrat sem tudi potem nekako s tem pismom eno tako kljukico naredila. Nisem se takrat nehala zahvaljevati za to, ampak nekako sem neko to zahvalo dala družini mojega darovalca in se nekako nek mir našla s tem. No, mogoče se to čudno sliši. Ja, nek mir sem našla in sprejela to, da živim naprej in da zdaj imam vse nekako pred sabo in je samo od mene odvisno, kako bom naprej živela, kako bom sprejela to. Se pravi, vi v bistvu ste lahko izvedeli, ali je moški, ženska in odkot prihaja? Lahko bi. Izvedela sem za spol nekako, ker nisem vprašala. Me je pa zanimalo, iz kje je in ja, lahko so mi delili z mano, da je iz Nemčije. Tako da zdaj, kadar so tekme, jaz navijam seveda z nemško ekipo. Tako da ja, ko igra Slovenija proti Nemčiji, pol rečem, da je moja ekipa zmaga v vsakem primeru, no, ampak ja, tako se malo simbolično povežem. Zdaj, glede na to, da ste omenili psihološko, bilo je težko, ste že torej medtem, ko ste čakali na transplantacijo, poiskali pomoč? Kako pomembno je, da tudi temu delu namenimo pozornost? Jaz vsekakor podpiram. Absolutno. Če se zalotaš, da rabaš, sploh ne odlašati, se obrniti na specialiste. Jaz pa takrat nisem rabila, zares. Tudi zato, ker sem res s Katjo se zelo dobro se razumela. Ona me je naučila kvačkati, to je neka nova stvar, ki sem jo usvojila. Ogromno njenih filmov smo tudi pogledali, se veliko nasmejali. Zelo pozitivno sva čakali na trenutek. Je pa res, da sem takrat imela občutek, da sem v takem varnem mehurčku, a ne, vsi skrbijo zame, vse bo v redu, ne, ampak realnosti sem se potem, a ne, pa resnosti vsega skupaj sem se pa zavedala še bolj potem, ne, ko sem se zbudila, ko so bili manjši zapleti, vezano seveda na moje višje pljučne tlake, ampak povsem pričakovani strani zdravnikov, no. Jaz pa nisem na to pripravljena. Jaz sem rekla, dobro, v povprečju gre po 2-3 tednih domov. Ja, ok, sem že datum, manjka si srca, kdaj bom šla domov, no? Ampak je rehabilitacija dlje časa. Tako da ta del po transplantaciji me je psihično krno. Nisem si mislila, da me bo toliko močno. Na drugi strani pa je bilo pomembno, da si zastavite cilje, tako kot ste omenili, da bom lahko šla na Šmarno goro in vse ostalo. So to stvari, ki jih danes torej lahko počne? Ja, pa še več stvari lahko počnem. Tako da sem res, jaz sem še kar precej aktivna, sicer delam za 4 ure, skrajšan delovni čas, ampak delam še toliko drugih stvari, da zares še dobro na nek način, ker sem aktivna še v enem društvu. Tako da mi tudi s družino, ja, marsikaj počnemo, tudi če hčerka je 17 let stara, kar pomeni šola, skrb za družino, druženje, dopusti, potovanja, šport, zelo lahko več stvari počnem, ne grem neko ekstreme, ampak pohodništvo, malo kolesarjanja, take stvari, ki so lepe, zelo rada sem v naravi. Ja. Torej danes spet živite polno življenje? Ja, lahko rečem, da ja. Je pa potrebna torej terapija, ta je doživljenjska pravzaprav, da ne pride do tega, da bi telo zavrnilo organ. Zmotno sem recimo mislila, da je samo tistih par mesecev ključnih, pa ste mi lepo pred oddajo razložili, da pravzaprav gre za neko vsoživljenjsko skrb, zato je potrebna ta podpora in tudi redni pregledi. Pa tudi
Vseeno je potrebno mečkam prilagoditi. Odsvetovana nam je, recimo, odsvetovana nam je določena hrana, recimo morski sadeži, surove stvari. No. Tako da tukaj je fino, da smo kar disciplinirani, zato da se izognemo morebitnim okužbam. No. Da vseeno gremo malo z glavo. V času virusa je tudi fino, da se izogibamo množicam. Ne, da se izoliramo, samo da pač res gremo premišljeno, da razmisliš, zdaj ne vem, zelo rada hodim na koncerte, ampak zdaj, po presaditvi, hodim na koncerte, ki so odprtega tipa, to se pravi, ki so zunaj. Ne hodim v dvorane, tudi shopping centri niso glih moja priljubljena destinacija, sicer že od nekdaj nisem glih fan tega, ampak ja, zdaj pa sploh sem bolj pozorna. No. Če že moram, grem takrat, ko je manj ljudi. Tako da to velja kar na vseh področjih, no. Se probam izogibati. Kaj bi si želeli, da bi ljudje razumeli o darovanju organov? Se mi zdi, da nekako je vsako leto več takšnih, ki se odločijo in ki že mogoče pred svojo smrtjo izrazijo, da želijo nekoč postati darovalec, če bi prišlo do takšne smrti, kjer bi bilo to mogoče, pa vendar še vedno je to ena tako tabu tema. Čeprav je veliko se dela na temo ozaveščanja strani društva Transplant in strani Slovenija Transplant Zavoda Republike Slovenije, ogromno se dela na tem, da se delijo zgodbe bolnikov, da se odgovarja na vprašanja, sploh da se govori o predsodkih, veliko enih predsodkov, tako da na tak način je veliko storjenega in statistično gledano smo Slovenci zelo odprti, ko pride do vprašanja teh koordinatorjev in psihologov, ko recimo pride do žalostnega scenarija in se morajo obrniti na svojce z vprašanjem, ali ne dovolite, oziroma oni svojcem povejo, vaš otrok, mož, partner je registriran kot darovalec. Ne. Ko pride do teh vprašanj in tudi če ni opredeljen, mislim, da je ta zadnji podatek 98% naklonjenost, tako da imamo res strokovnjake, ki lepo razložijo svojcem, kako in kaj, in tudi vidim, da Slovenci smo odprti do tega. Je pa res, da ta uraden del, ko je pa treba se opredeliti, tukaj imamo še ogromne rezerve, tako da tukaj seveda si želimo nekako razbremeniti svojce, da oni sami vejo, saj bil je odprt moj oseba, ki je preminula do tega. Ja, dodala bi pa še nekaj, da ves ta trud, ki ga vlaga in društvo Transplant in to se pravi Slovenija Transplant Zavod Republike Slovenije, posamezniki, ki delimo te zgodbe, vse to ne bi bilo tako odmevno, če ne bi bilo vas medijev, ki povabite v oddaje, ki pišete o tem, skratka, s pomočjo medijev je to v bistvu pride bolj do izraza, da bi se na tem mestu zahvalila vam za povabilo, ker mediji pomagate širiti ta glas, širiti pozitivne zgodbe, mojo zgodbo in zgodbe mnogih. Tako da tukaj res hvala vam. S velikim veseljem. Tadeja, morda samo še ob koncu, če bi lahko za trenutek sedli nasproti tiste Tadeje, ki je izvedela novico, da bo potrebovala novo srce. Kaj bi dejali? Ja, kaj bi dejala? Da bo vse v redu, to sem si že takrat govorila sam. Ja, da bo težko, da bo vse, da bo mavrica vseh čustev, ampak da z neko pozitivo in zaupanjem v strokovnjake in v podporo družine in bi tudi v končni fazi odprt do vsega tega, da so zelo velike šanse, da bo vse v redu. In sem vesela. In upam, da bo trajali čim dlje. In to je tisto, kar vam tudi jaz iz srca želim. Hvala. Hvala tudi vam, da ste bili v naši družbi. Vseeno pa ob tem izkoristim priložnost, pomislite, pogovorite se doma in se opredelite do tega, da morda, ukolikor se žal to zgodi, tudi vi postanete darovalec in rešite marsikatero življenje. Hvala lepa, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na VKTV.